Žujo, sem Borut Lisjak. Pripravljam nekaj seans zavestnega dihanja. Tema bo povezava med strahom in zasvojenostjo. Če opažaš, da te strašijo razno razne stvari v življenju in bi rad to naslovil in pogledal, kako se skrivaš, skušaš pobegniti temu strahu v zanikanje, mogoče v prekomerno uživanje česarkoli, hrane, Facebooka. Potem ti povem, da lahko s pomočjo dihanja, s posebno meditacijo, zavestnega dihanja, bolj globoko in jasno raziščeš, kje so vzroki za tvoje strahove. Če te zanima več, si preber na moji spletni strani. Vse povezave so tukaj zraven. Srečno.